ne storimo. Še vedno se tiho držimo v strani, postajamo vidno bolj lačni kristjani. Zakaj? Za družino in pravice otrok danes šteje že 65 377 članov. In je poleg drugih družbeno-civilnih organizacij ter opozicijskih strank najbolj zaslužna, da do danes nesprejemljiv predlog družinskega zakonika še ni sprejet. Najbolj sporno pri predlogu družinskega zakonika je, da ne priznava izjemnega pomena mame in očeta za vsakega otroka, ter da ne spodbuja odgovornega materinstva in očetovstva. Poslanke in poslanci, spoštujte to pravico in zavrnite sporni zakonik. Enkrat je na vrsti mama, drugič je na vrsti oče. Vsak ima svojo vlogo. Mama in oče se pri vzgoji v družini dopolnjujeta. Žal pa tega ne vedo v vladi Republike Slovenije in mnogi poslanke in poslanci v tem državnem zboru. Kaj je otrokova večja korist kot to, da ima dobra mama in očeta? Kaj je otrokova večja sreča? Nič ni večja sreča otrok in nič ni njegova večja korist kot to, da ima skrbna in ljubeča mama in očeta. Te pravice, da imamo mamo in očeta, nam ni dala država, ampak je dano po naravi, zato nam država te pravice ne sme oduzeti. Tukaj smo tudi zato, da naših otrok po šolah ne bi poučevali, da niso pravega spola in da si morajo svoj spol šele določiti sami, ali da bi jih spodbujali po šolah, da ne eksperimentirajo s svojo spolno usmerjenostjo. Vlada pravi, da je pripravila nek kompromis. To je še ena marketinška poteza marketinške vlade, ki ji, če se spomnimo zadnjega referenduma, tudi marketing ne gre več dobro od rok. Verjeti. Nobenega kompromisa niso predlagali, ampak nas hočejo prepeljati željne skozi vodo. Predlog, ki ne spoštuje mame in očeta, ne more biti kompromis v družinskem zakoniku. Bravo. V četrtek, na predvečer 10. obletnice referenduma, na katerem smo se državljanke in državljani z več kot 72% odločili, da otrok potrebuje mamo in očeta, bo državni zbor dokončno odločal o družinskem zakoniku. Poslanke in poslanci, lepo vas prosimo, v dobro družini in otrok, zavrnite sporni zakon. Boste preprečili škodo našim družinam
in otrokom, ki bi s tem sprejemom zakonika nastala. Ukolikor pa boste, spoštovani poslanke in poslanci, kljub vsem argumentom sprejeli sporni zakonik, od vas pričakujemo, da boste stroške referenduma, ki ga boste sami izsilili, tudi sami plačali iz lastnega žepa. Kaj potem, ko bo družinski zakonik tako ali drugače zavrnjen? 10-letna izkušnja nas uči, da s našim delom ne bomo smeli prenehati. Saj se bomo sicer ob vsaki podobni vladi, kot je sedanja, spet morali ukvarjati z istimi stvarmi, vendar še bolj radikalnimi zahtevami. Zato je potrebno nekatere temelje družinske politike zapisati v slovensko ustavo in sicer, da je zakonska zveza, življenjska skupnost ene žene in enega moža, katere namen je v zasnovanju družine. Drugič, da je skupno ženske in moškega najboljše okolje za razvoj in vzgojo otroka. Tretjič, da so postopki umetne oploditve namenjeni izključno premagovanju neplodnosti para ženske in moškega. Četrtič, da je tako imenovano nadomestno materinstvo v Sloveniji prepovedano. V ustavo pa bi morali zapisati tudi, da je pomen vzgoje za družinsko življenje v osnovnih in srednjih šolah ključnega pomena pri vzgoji v šolah. Še enkrat, prav lepa hvala vsem, ki ste danes tukaj in vsem tistim, ki ste v duhu z nami. Upamo, da bo oblast naše jasno sporočilo razumela. Naj nas ne poskušajo prinesti okoli ali zlomiti. Zakaj gibanje civilna iniciativa za družino in pravice otrok je putara? Putara sestavljena iz več kot 65 tisoč vej. In trdno povezana skupaj. Take budare se ne da zlomiti. Naj živi družina! Živeli mame in očetje! Najlepša hvala!